Hvala lepa. Torej, kot rečeno, ta dokument in ta izhodišča so nadaljevanje našega srečanja z gospodarstveniki na Brdu in z sindikati v Mariboru, kjer smo dali tudi javno obljubo in zavezo, da bomo poskušali za pripravo dokumenta pohiteti in jih čim prej povabiti k sodelovanju. Seveda ta sporazum sledi nekim osnovnim načelom in principom, kakršnega smo imeli že pred leti, ko smo uspešno vodili socialni dialog in tudi imeli sklenjene socialne dogovore. Kot veste, je bil zadnji sklenjen leta 2007, imel je obširnih 19 področij in tem področjem smo nekako sledili tudi v tem dokumentu. Strukturirali smo ga tako, da smo na začetku zapisali nekaj osnovnih izhodišč, osnovnih dejstev glede naše gospodarske situacije in glede pričakovanj v prihodnosti. Menimo tudi, da bi bilo primerno, da se ta sporazum sklene za naslednji dve leti in seveda vnaprej podaljša, če bi bilo tako potrebno. Kar se tiče poglavi, smo menili, da bi bilo vsa ta področja primerno strniti v 7 ključnih področij. Če jih tukaj nakratko naštejem. Eno izmed prvih in ključnih področij je področje, ki določa javnofinančni okvir. Pomembno področje so seveda tudi javnofinančni okvir. Drugo področje, učinkovita in ekonomična državna in javna uprava. Tretje področje, trajnostno naravnan gospodarski razvoj. Četrto področje, trg dela in zaposlovanje. Peto področje, plačna politika. Šesto področje, znanje kot temelj razvoja. In sedmo področje, socialna politika po meri ljudi. Zelo nakratko bom predstavila nekaj osnovnih izhodišč iz vsakega področja. Pri prvem področju, ki se nanaša na ta javnofinančni okvir, seveda že veste, da se tudi naša stranka zauzema za omejitev javne porabe na 45% bruto domačega proizvoda, kar smo zapisali tudi kot izhodišče v ta naš predlog novega socialnega sporazuma. Zelo pomembno je seveda, da je državna uprava in pa javna uprava čim bolj ekonomična in seveda v službi gospodarstva. Kako bomo to dosegli? Seveda z racionalizacijo organizacije, s poenostavitvijo postopkov in skrbno načrtovanim zaposlovanjem. Glede trajnostno naravnanega razvoja bo več kolega Žiga Turk. Eno izmed ključnih področij pa seveda je zdaj tudi trg dela in zaposlovanje. Reforma trga dela je nujna, vsi na njo opozarjajo in seveda tudi v tem socialnem sporazumu bomo morali opredeliti ključne elemente te reforme. Zaenkrat smo zapisali, da bomo seveda še naprej krepili in gojili fleksibilno varnost zaposlitve. Plačna politika je morda v javnosti manj prepoznano kot področje, vendar zelo pomembno za socialne partnerje, za delodajalce in sindikate. Z njo se namreč dogovarjajo o načinu določanja plač in o usklajevanju plač. Naše osnovno izhodišče v tem dokumentu je, da mora biti plačna politika povezana nujno z produktivnostjo v gospodarstvu. Kar zadeva znanje kot temelj razvoja, tudi kolega Žiga Turk, socialna politika po meri ljudi pa se osredotoča predvsem na dve ključni področji znotraj tega. Pokojninsko reformo oziroma pokojninski sistem in pa zdravstveno reformo. Kakšnih posebnih konkretnih rešitev seveda nismo zapisali, tudi na drugih področjih ne, ker menimo, da je ravno to tisto, kar se bomo s socialnimi partnerji v nadaljevanju dogovarjali, vendar pri pokojninskem sistemu seveda vemo vsi, da mora biti ta finančno vzdržen na dolgi rok in da mora zagotavljati primerne pokojnine.
hkrati pa mora biti transparenten in pravičen. Enaka izhodišča seveda veljajo tudi za zdravstveno blagajno oziroma za zdravstveni sistem.